Tomaš Razingar, kapetan slovenske vrste, tudi strelec na današnji tekmi za tisti vodilni gol z 1-0, žal se na koncu še enkrat znova ni izteklo. Ampak Slovenija je znova prikazala zelo dopadljivo igro, nikakor pa ni točk, kar je na takih turnirjih najbolj pomembno. Ja, prav gotovo. Mislim, da igra je dobra, ampak rezultatsko smo pa tam, kjer pred samim štartom prav gotovo ne bi želeli biti. Nimamo nobene točke, nimamo ničesar za pokazati. Dve tretjine proti Norveški, druga tretja, mislim, da je izredno dobri. Prav tako danes štart dober v tekmo, pač slabih 5 minut, pa mogoče niti ne slabih. Zavedati se moramo, da igramo proti reprezentancam, ki bi tudi one imele pobudo, tudi mi se bomo pač potrebovali brand, ampak zgleda, da v tistih nihanjih, ko mečkem pademo, ko druga reprezentanca začne igrati, začne tudi dosegati zadetke, tako da škoda je, lahko bi imeli 6 točk, ampak dejstvo realnost je zdaj drugačna, da nijemo nobene in jutro se bo potrebno spočiti glave, pripraviti se na Dansko. Seveda na Dansko. Danska še ena od tistih zahtevnih nasprotnikov, seveda že 10 let v A skupini, to so izkušnje, ki nekaj pomenijo, ampak danes predvsem to, da ste in več streljali in bili celo boljši tudi v tako imenovanih sodniških metih, kar je bilo včeraj recimo pogrešati, pa ni rezultata, ni tistega, da bi se veselili. Zakaj? Ja, igramo proti enakovrednim reprezentancam. Igramo proti reprezentancam, ki so boljši na papirju in tudi, ko si boljši, tekmo zgubiš. Kvaliteta je tukaj enakovredna. Pač nekdo, ki mogoče tudi ne igra slabše, na koncu izgubi. Jaz mislim, da danes je bilo temu tako, tako da zdaj igra niti ne bo več pomembna, pomembne bodo točke. Na kakšen način jo bomo osvojili, tudi to ni pomembno. Tudi če bomo slabši, predvsem bo pomembno dati zadetek več, pa tekmo čez 2 dni zmagati. Dejstvo pa je, da sedaj bo sicer en dan za počitek, v glavah pa je to, da bo sedaj nujno potrebno, kajti preostali 4 od Švice proti Švedski, pa najverjetneje so pre Trdoreh. Ja, pač prav gotovo, da to so pa še boljše reprezentance od teh, ki se zdaj z njimi srečavamo. Predvsem potrebujemo eno zmago. Ta zmaga bo dala krila, kajti. Zgovarjali smo se že na Danskem, ko smo premagali Belorusijo, da proti Danski bo tem bistveno lažje igrati, ko zmaguješ. Zdaj bo to treba presekati. Doseči krt gol, doseči ta break, da potem tudi iskati priložnost proti tem boljšimi, ki so pa pač res bistveno boljši, ne samo na papirju, tudi v realnosti. Garderoba je skupna, garderoba je čvrsta. Vse tako je bilo videti, takoj ko ste prišli po drugem porazu nazaj na svoje mesto. Ja, prav gotovo. Tukaj v dobrem in slabem smo skupaj, ko stvari grejo v našo smer, se skupaj poveselimo. Ko ne gre, ne iščemo nekega krivca, ampak zmagujemo in izgubljamo skupaj. Naj bo tako tudi naprej, predvsem, ko govorimo o zmagah. Ja, hvala lepa.